enkrat na kratko, pozdravljeni na webinarju. Moje ime je Marko Rakoš, sem eden od članov ekipe Inovatio. V Inovatio dajemo velik poudarek podpori in svetovanju učiteljem. Zato smo pripravili tudi sklop webinarjev na tematiko sodelovanja z učenci. Tako na priporočeni varnostni razdalji, kot tudi s tistimi od doma, če se še kadarkoli upamo, da ne seveda takšna situacija specifična ponovi, kot je bila sedaj v preteklih mesecih. Podjetje Smart Technologies, ki ga zastopamo, ima številne inovativne rešitve tako za poučevanje v učilnici, kot za poučevanje na daljavo. Predstavljena smart programska oprema pa deluje na vseh računalnikih, najbolj optimalno pa seveda na smart interaktivnih zaslonih in interaktivnih tablah. Webinar današnji bomo seveda posneli, tako da bomo tudi poslali povezavo do posnetka in si ga lahko tudi potem za nazaj pogledate, ko boste predelovali gradivo, ki ga bo predstavila sodelavka Larisa, oziroma če se bo pojavilo kakršnokoli vprašanje. Seveda lahko tudi tekom webinarja zastavite vprašanje preko dvignjene roke, preko programa Microsoft Teams, ali pa enostavno vklopite mikrofon in zastavite vprašanje glede na to, da ni velikega števila udeležencev. Tako, sedaj pa predajam besedo Larisi, ki bo izvedla današnji webinar. Bi pa predlagal, da vseeno, če ne govorite, ne postavljate vprašanje, ugasnemo mikrofone, ker bomo Lariso lažje in boljše slišali. Tako da izvoli, Larisa. Lepo pozdravljeni. Danes bomo več poudarka dali na didaktične igre pri poučevanju na daljavo. Vsi vemo, da didaktične igre oziroma aktivnosti, ki temeljijo na igrifikacijo, zagotovijo boljši uspeh učencev. Zato bomo, tako kot sem že rekla, v današnjem webinarju predstavili, kako uporabiti in pripraviti tovrstne igre. Vem, da trenutno poučevanje na daljavo v osnovni šoli ni trenutno aktualno, pa vendar lahko te aktivnosti, ki jih bom danes predstavila, ki jih boste sami preizkusili, učenci tudi rešujejo oziroma igrajo recimo za domačo nalogo, mogoče za kakšno utrjevanje znanja. Zdaj vam bom dala v skupno rabo moj zaslon, na katerem imam že povezano programsko opremo Smart Learning Suite Online. To je programska oprema v oblaku, ki jo lahko uporabljate iz katerekoli naprave, ki ima seveda dostop do spleta, tako da si jo ni treba nameščati na računalnik. Za samo uporabo programske opreme se je potrebno registrirati. Registracija ne pomeni, da morate vpisati vse potrebne podatke, ampak se samo vpišete v bistvu s svojim mailom, Google, torej Gmail račun ali pa Microsoft račun, to je AII račun v vašem primeru, ki ga uporabljate tudi za Arnes spletne učilnice. Zdaj, ko se vi vpišete prvič v programsko opremo, se vam kreira unikatna identifikacijska številka, to je tukaj zgoraj pod imenom, preko katere potem učenci iz svojih naprav, torej od doma, iz računalnikov, tablic, dostopajo do vašega gradiva. Zdaj, v prvem delu webinarja vam bom predstavila aktivnosti in vam pokazala, na kakšen način se učenci vpišejo. To boste tudi sami preizkusili. V drugem pa vam bom predstavila, kako takšne aktivnosti pripraviti. Zdaj, če je že kdo bil v prejšnjem webinarju, smo kazali podobne stvari s tem, da je bila vsebina prilagojena za učence prve triade, ki so bili takrat že v šoli. Zdaj tudi vam predlagam, da ste v spletni brskalnik, na katerikoli napravi, lahko na računalniku, lahko na tablici, lahko na telefonu, in pišete spletni naslov hellosmart.com. Zdaj, če je tukaj kakšno vprašanje, lahko kar v klepetu vprašate ali pa dvignete roko in lahko tudi vprašate. Torej, vpišete hellosmart.com. Malo nekaj traja. Upam, da se je vam že uspelo vpisati. Meni se je avtomatsko vpisalo v mojo učilnico, zato bom zapustila razred, da boste videli, kako izgleda, ko se prvič vpišete. Zdaj se vam je pojavilo tole okence.
tukaj morate pritisniti na Join class, Join a new class, potem pa vpišete tole identifikacijsko številko 77261. Vpišete potem tudi svoje ime, recimo jaz bom vpisala Maja, in pa potem pritisnete Join as a guest. Dobro bi bilo, da seveda vsi preizkusite to funkcijo, ker na tak način boste najlažje in najbolje spoznali te didaktične igre, da sami preizkusite. Je veliko lažje, kot pa da vam jaz kažem, kako se igra. Trenutek, da se vpiše, zdaj se tukaj seveda vidi, da še jaz nisem zagnala aktivnosti. Zdaj upam, da vas ne bo zmotilo, ampak jaz se bom vrnila v moj pogled. Tako, zdaj to je programska oprema. Tukaj sem si jaz že predhodno pripravila te igre. Zdaj pa jih bom delila z vami. Zagnala sem svoje gradivo oziroma aktivnosti. Preverim, če se tudi tukaj že pri vas, tudi tukaj pri vas se že vidi tole ozadje. Zdaj se vrnem v pogled učitelja, vidim, da smo se 4 vpisali v aktivnost, tukaj ob strani se vidi, če se še kdo ni uspel, pa bi se želel, se še vedno lahko vpiše na spletni strani hellosmart.com in vpiše mojo identifikacijsko številko 77261. Tako, zdaj v bistvu te aktivnosti so aktivnosti iz Smart Laba, dejansko so že predloge pripravljene, vi vstavite svojo vsebino, torej besedilo ali slikice, pa potem lahko že učenci igrajo, lahko igrajo tudi v šoli, ni potrebno, da igrajo doma, lahko pa tudi od doma. Zdaj na voljo je 12 različnih aktivnosti. Tukaj je vsaka tudi predstavljena, zdaj jaz vsake posebej ne bom brala, kaj vsaka predstavlja, bom pa vam jih na praktičen način pokazala. Prva ta igra je aktivnost Supersort oziroma razvrščanje, kjer je potrebno v kategorije razvrščati elemente. Zdaj v tem primeru sem si jaz naredila nekakšno ozadje in pa sličice za kategorije. Tukaj pa je naloga, da morajo učenci razvrstiti svoje elemente oziroma tele državice, na kateri kontinent spadajo. Zdaj recimo, če dam napačnega, se potem zavrne in ga moram postaviti v pravilno kategorijo. Tako, zdaj tudi če narobe, na tak način potem ta igra deluje. Traja pa tako dolgo, dokler učenci ne zaključijo z vstavljanjem. Zdaj tega seveda vi ne vidite, kaj oni delajo, ampak to je mogoče res za kakšne ponavljanje odlična zadeva, da malo na razigran način se učijo, kajti na tak način se najlažje in najbolj zapomnijo. Zdaj, če vas ne moti, bom šla kar na drugo tole aktivnost in sicer na Match them up. Tukaj pa je potrebno pri tej aktivnosti združiti podobne elemente in sicer en element iz leve strani. In sicer tukaj imamo, da je potrebno združiti enako vrednost pri matematiki, recimo, torej 25% je enako 1/4. In potem na tak način. Tukaj bi lahko tudi imeli recimo, ne vem, sopomenke, nadpomenke, ne vem, družine, živali, glasbila. V bistvu je naloga uporabna za vse vrste učnih predmetov v šoli. Zdaj, če še igrate, vam še lahko pustim kakšnih nekaj sekund, potem pa bomo šli kar na drugo aktivnost. In tako naprej. Tako, naslednja aktivnost, ki vam bom jo predstavila, je aktivnost spomina. Zdaj,
Ta aktivnost je tudi zelo primerna za igranje v šoli, recimo, če imate interaktivno tablo, da lahko učenci tudi pristopijo k tabli in na tabli igrajo, lahko pa tudi na tablicah ali pa seveda tudi doma. Zdaj, kako se doma vpišejo in pogledajo, vam bom še pokazala kasneje. One player, lahko bi tudi dva igralca igrala, zdaj v tem primeru samo en igralec. Tukaj pred menoj so pari, kjer moram združiti sopomenke. Zdaj, tukaj bi tudi lahko dali ista števila živali, samo sličice, so manjši otroci, kakorkoli. Možno pa je vstaviti do 10 parov. Tako, lahko v bistvu je en par, ne, tukaj v tem primeru sem jaz imela v enem paru obe karti besedilo, lahko sta obe karti sličica, lahko pa je tudi kombinacija besedila in slike. Naslednja aktivnost je fill in the blanks, torej vstavljanje praznih polj. Aktivnost je primerna tako za vstavljanje nekih števil, tako kot je v tem primeru recimo upoštevanka, lahko pa bi vstavili tudi recimo besedilo, kar imam tukaj recimo vstavljeno, pa potem morajo učenci vstavljati v prazna polja besede. Recimo, vstavljam besede v prazna polja. Zdaj bom jaz stavila na pamet, ker ne vem, kaj je kje, nisem niti brala besedila in zdaj na koncu želim preveriti odgovore. Vidim, da sem samo dve besedi pravilno vstavila, zato lahko tudi zamenjam vmes. Še vedno nimam vrednosti. Tako, zdaj pa imam recimo vse te besede vstavljene. Zdaj v to aktivnost lahko vstavite besedilo do 300 znakov, to je nekje tole besedilo, daljšega besedila žal ne morem vstaviti. Zdaj tukaj me je tudi vprašalo, bi še lahko igro znova zagnala in jo še enkrat igrala. Tudi lahko vmes si vklopim recimo, zdaj če bi to delali v šoli, razne elemente igre, recimo, da si nastavim časovnik, kako dolgo lahko igram igro. To je možno pri vseh teh igrah, ki imajo tukaj ob strani tole zvezdico. Naslednja aktivnost je rank order, torej aktivnost rangiranja od najvišjega do najnižjega, od največjega do najmanjšega, recimo od najbolj oddaljenega do najmanj oddaljenega. Zdaj tole besedilo, ki jo imam tukaj opisano, v bistvu jaz tam, kjer kreiram igro, vpišem in se mi tukaj potem izpiše, tako da potem nimate vedno tega besedila, ki je zdaj tukaj napisano. Zdaj tu v tem primeru moram postaviti matematične operacije od najvišje do najnižje in sicer v mojem primeru recimo tako, da vidim, da sem se zmotila, zadnji dve imam narobe. Tako, lahko si jaz tudi nastavim, to vam bom kasneje pokazala, da mi sproti preverja rešitve, to pomeni, da ne bi mogla povleči napačnega, torej bi mi ga vrglo sem nazaj, tako kot mi je recimo pri prvi dejavnosti, ki sem vam jo pokazala. Torej, to je igra rank order. Potem pa je tukaj kviz. Zdaj, v tem primeru bi bilo dobro, da bi vas bilo čim več prijavljenih. Vidim, da vas se je že 8 prijavilo, kar je super. Zdaj bom zagnala en kviz. Start for a class. Zdaj, tukaj, če pogledate še hitro na moj zaslon. Zdaj, ti kvizi, zdaj, ostale igre, ki sem vam jih kazala, so primerne tudi, da učenci do njih dostopajo kadarkoli. Kvizi. Za kvize pa je potrebno, da so učenci prisotni vsi naenkrat, torej v živo. Torej, če poučujete na daljavo, je to največkrat primerno, ko imate sočasno, recimo konferenčni klic, zdaj, če ste uporabljali Teams ali recimo Zoom,
Potem je fajn, da imate to ob enakem času, da jim lahko naenkrat tukaj razložite tole polje, pa potem oni igrajo, ker morajo biti vsi naenkrat. Ko jaz enkrat razdelim učence v različne skupine, potem več drugi ne morejo dostopati. Tako, divide into teams, zdaj mislim, da vas je 8 prijavljenih, vas bom dala kar v 2 skupinici. Zdaj vas je v bistvu vse samodejno razvrstilo, lahko bi vas jaz tudi prestavljala iz ene skupine v drugo, recimo, ne, kakorkoli želite. Recimo to je primerno, če vidite, da so recimo v eni skupini nekoliko šibkejši učenci, da ne bo recimo nefer igra. Tako, zdaj bom zagnala kviz. Zdaj se bo vam pojavilo, jaz bom zdaj vam odprla kar 2 brskalnika hkrati, da boste videli, kako zdaj desno imam pogled, ki ga vidite tisti, ki ste prijavljeni, levo pa imam pogled učitelja. Torej, tukaj jaz vidim kot učitelj, kdo pravilno odgovori in potem se tale krogec se vedno bolj polni. Zdaj, kot vidite, sem vam nastavila tudi timer, časovnik, da imate na voljo za odgovarjanje na vprašanje samo 15 sekund. To lahko seveda tudi vi sami si nastavljate čas, lahko pa ga tudi izklopite. Bomo šli kar kviz do konca, saj ni veliko vprašanj, da boste videli, kaj v bistvu na koncu je možno pogledati. Vidim, da so osebe v skupini 1 že končale z odgovarjanjem na vprašanje in so prvi, ne. Zdaj, če bi nas bilo več, bi potem še bilo več potem števil. Tako, jaz sem končala, nekdo ni odgovarjal na vprašanje, zato izgleda, kot da še ali pa še ni končal z odgovarjanjem. Zdaj, ko želim, da učenci zaključijo kviz, to bi lahko vi jih tudi vprašali v pogovoru, ko bi bili v živo, ste že končali, še počakamo recimo, ne, in potem bi, ko bi se odločili, zaključili kviz, tukaj bi se potem pojavilo, kdo je prvi, kdo je drugi. Ko pa pritisnete na tale gumbek review, pomeni, da se tudi učencem, torej še enkrat opozarjam, desno imam pogled, ki ga vidite vi oziroma učenci, ko so prijavljeni na kviz, levo pa učitelj. Torej, zdaj vidimo, da so v prvem krogu odgovorili na vsa vprašanja v prvi skupini, torej v modri skupini, v rdeči skupini pa so za odgovarjanje potrebovali več časa, zato so tudi na drugem mestu. Zdaj, tukaj lahko grem tudi skozi odgovore, lahko bi to tudi jaz, recimo tudi vi delili zaslon in se z učenci potem pogovorili, kako so odgovarjali na vprašanja, lahko bi jih vprašali, če so imeli pri katerem vprašanju kakšne težave, bi še potem povedali, recimo razložili, zakaj je odgovor takšen in tako naprej, ne. Tudi tukaj pa imajo tudi učenci, torej, če se vrnem na desno stran, odgovore, ki so jih odgovorili. Zdaj mi je žal, da sem na vsa vprašanja odgovorila pravilno, ker zdaj ne vidite, kako bi izgledalo, če bi na katero vprašanje odgovorila napačno. Dejansko se tukaj pojavi en križec in potem se vidi, s čim sem odgovorila in katero vprašanje oziroma odgovor je pravilno. Tako, zdaj se vrnem vsem nazaj. Zdaj bom šla na drugo aktivnost, tukaj je monster kviz, tega zdaj ne bomo šli skozi, deluje na čisto enak način kot prejšnji kviz, ampak to je recimo kviz, ki je mogoče primeren za manjše učence, ker je bolj tematsko prilagojen, ima tele pošastkote, ki se izvalijo iz jajca, in potem na ta način deluje igra, tam pa se dejansko tisti krog skupine obarval, ko so vsi odgovorili na vprašanje. Tukaj se mi je nekaj vrinilo spodaj, nič zato, ne, tako potem izgleda recimo, ko bi igrali monster kviz na telefonih. Ne, in potem tudi, ne, recimo v tem primeru tukaj, če vidite, sorry, recimo sem se zmotila in napačno odgovorila na vprašanje, potem pa recimo v drugem krogu pa več na to vprašanje
ne morem odgovoriti, mislim, na ta dva odgovora več ne morem izbrati, lahko samo ta med tema dvema se odločam. Zdaj tukaj desno pa potem tudi vidite, da sem recimo na to vprašanje trikrat napačno odgovorila, tako da vidite, na kak način izgleda, če učenec napačno odgovori na vprašanje, kaj se mu pojavi pri pregledu odgovorov. Zdaj, to bomo še šli skozi, če bomo še imeli čas, to je, ali pa če vas mogoče zanima, lahko v klepet napišete, to je dejansko ocenjevanje znanja na daljavo. Dejansko dobite od vsakega učenca povratno informacijo, kako je odgovoril na vprašanje. Zdaj recimo tukaj odgovarja na vprašanja, ko odgovori na vsa vprašanja, potem vidi, kaj je vse opisal na koncu, potrdi vprašanja in potrdi vse odgovore. Zdaj jaz kot učitelj oziroma ko konča z odgovarjanjem na vprašanja, pa potem vidi, ali je odgovoril pravilno, ali je odgovoril napačno. Vi pa si potem po koncu tega ocenjevanja lahko prenesete Excelovo tabelo, kjer imate potem analizo vseh odgovorov za celoten razred. Tako potem imate za prvo vprašanje, pa potem vidite, če je bilo odgovorjeno in s čim je bilo odgovorjeno in potem tudi povprečje za celoten razred. Zdaj, to je v bistvu ena prosojnica, ki si jo lahko preberete po webinarju, kajti to gradivo bomo delili z vami in si ga lahko tudi prenesete v svojo knjižnico gradiv. Tukaj vam lahko še predstavim spletni portal podjetja Smart, kjer si lahko prenesete tudi že pripravljena gradiva in jih uporabite pri pouku, recimo celo za angleščino so zelo primerna, ker so že v angleščini, lahko pa tudi vi v slovenščini nalagate gor in bodo drugi učitelji našli tudi v slovenščini. Imamo pa tudi spletni portal e-učitelj, kjer se lahko tudi prenesete gradiva in jih naložite v spletno to programsko opremo in jo uporabljate skupaj z učenci. Zdaj pa vam bom v tem drugem delu, se bom vrnila nazaj v programsko opremo. Eno vprašanje vidim, da je, ali lahko narediš tudi več ekip, tega prej nisem videla, se opravičujem, ali lahko narediš tudi več ekip, ne le dve. Že meni se je že prej pojavilo, da lahko naredim do 8 ekip, odvisno koliko učencev je vpisanih. Zdaj, če sta samo 2 učenca vpisana, lahko kreirate samo največ 2 ekipi, lahko tudi eno. Če pa je več učencev, pa potem lahko ustvarite več ekip. Tako, zdaj v tem delu pa vam bom predstavila, kako kreirati te aktivnosti. V bistvu jaz sem se vpisala s svojim mailom in to je zdaj moja knjižnica gradiv, ki sem jih že pripravila, si jih naložila. Zdaj pa bom kreirala novo. Pojavi se mi takšno okence, kjer imam možnost različnih funkcij. Prva funkcija je, da si dodam notebook, datoteko, če seveda notebook uporabljate, lahko tudi PowerPoint ali PDF. Kdaj je to primerno? Recimo, da bi učencem dali najprej, da si pregledajo en vaš PDF, recimo neko teorijo, na koncu pa bi dali kviz ali pa kakšne te aktivnosti, kjer bi ponovili, kaj so se naučili. Potem bi pritisnili na to in uvozili neko datoteko. Lahko bi dodali tudi kakšen YouTube video, lahko dodate tudi prazno stran, da napišete naslov. To je v bistvu ena aktivnost za zbiranje idej, shout it out, da dejansko učenci iz svojih naprav pošiljajo ali slike ali besedilo. In pa response, to je to formativno ocenjevanje oziroma spremljanje, ki sem vam ga na koncu pokazala, in pa seveda te didaktične igre in kvizi, ki sem vam jih pokazala na začetku. Zdaj, prva aktivnost, ki sem vam jo pokazala, je bila aktivnost Supersort. Pritisnem kar na njo in se mi tukaj pojavi tole. Zdaj, jaz sem imela napisano tukaj Azija in pa Afrika. Zdaj, vi bi
lahko imeli karkoli. To pomeni, torej v levem stolpcu imam prvo kategorijo, ki jo moram poimenovati, v desnem pa drugo kategorijo in pa seveda tukaj spodaj potem nanizam elemente, ki jih želim ustaviti. Zdaj tukaj bi lahko tudi stavila recimo sličice, tukaj, dobro, zdaj bom vzela eno izmed sličic, ki jih imam že pripravljenih, recimo avto, v tem primeru ne paše k temi seveda, ampak pokažem, kako bi lahko ustavila sličico. Lahko bi tukaj imela recimo, če imam Azijo, bi lahko vzela zastave držav recimo. Ali pa da damo besede na A recimo. Na črko A. Na črko A. Recimo besede na črko B. In bi potem lahko nanizala različne, zdaj tukaj nimam vseeno različne sličice oziroma napisala besedilo, ki spada v to kategorijo. Zdaj, ko končam, zdaj tako kot tukaj vidite, pri vsaki je možno vstaviti 10 elementov. Jaz sem zdaj tukaj samo enega in tukaj 3 upisala, lahko pa jih seveda v vsakega 10. Ko končam s tem, pritisnem na Next oziroma naprej. Zdaj tukaj imam že naprej pripravljene teme, torej ozadja. Zdaj tistega mojega tukaj ne vidite, jaz sem izbrala custom, torej po meri in sem ustavila svoje fotografije in sicer se vam lahko pokažem. Tu se mi potem tako pojavi. Zdaj za glavno ozadje moram izbrati tole tukaj, sličico. Lahko jo kar povlečem iz računalnika, lahko pa pritisnem gor in se mi pojavi, datoteka iz računalnika. Evo, lahko jo tudi pomikate, povečate, pomanjšate, kakorkoli. Ko jo nastavite na mesto, kjer želite, da ta točno tako izgleda, pritisnete Save. Zdaj to imam potem v ozadju tole slikico. Jaz pa sem še potem vzela za kategorijo sličico kontinenta. Zdaj za te sličice je fajn, da so PNG, kar pomeni, da nimajo ozadja. Zdaj to, kaj je tukaj črno, se potem ne vidi. Je transparentno ozadje, drugače se vam tudi ozadje vidi. Zdaj, ko imate potem pri kategorijah sličico ozadja, jo lahko tudi premikate kamorkoli. Zdaj odvisno, kako ste si zastavili nalogo. Zdaj ozadje bi se lahko tudi tukaj spodaj postavili, mogoče kakšen beli, moder okvirček, da bi bilo bolj razvidno, odkot morajo učenci razvrščati elemente. Zdaj, ko sem to končala, pritisnem na Finish. In zdaj nekaj časa traja, da se mi aktivnost kreira in zažene oziroma postavi v predogled. Mogoče bi še trajalo tudi dlje časa, zdaj recimo, da se ne boste ustrašili, če boste si še uvozili kakšen PDF ali PowerPoint, še zna trajati mogoče malo dlje časa. Zdaj, ko sem jaz kreirala, se mi v bistvu tukaj levo pojavi prosojnica, desno pa potem lahko si tudi predogledam aktivnost, kako potem izgleda. Zdaj tukaj desno vidite, da nisem izbrala sličice. In lahko tudi probam zaigrati. Zdaj, če bi želeli v eno datoteko dati več prosojnic, tako kot sem jaz prej imela eno aktivnost za drugo nanizano, potem imate tukaj opcijo na levi strani spodaj, tale plusek, pritisnete na plusek in lahko spet dodate karkoli. Lahko dodate novo prazno stran recimo in napišete recimo navodila za učence, mogoče bi bilo primerno, če oni delajo od doma in ne delajo vsi ob istem času, potem je primerno, da jim recimo tukaj napišete navodila za vsako nalogo, kaj morajo narediti. Zdaj te prosojnice lahko tudi
pomikate gor in dol. Prosojnica, ki je odprta, je v bistvu obkrožena z modrim pravokotnikom. Zdaj bom še dodala recimo več aktivnosti. Pokazala sem vam prej tudi aktivnost Memory Match, torej aktivnost spomina. Tudi tukaj pišeš levo in desno, torej zdaj tukaj lahko napišemo kategorije, ni pa potrebno. Tukaj pišeš en par oziroma dodaš slikico istemu paru. Recimo, zdaj to ni, seveda se ne ujema, ampak vidite funkcijo, kaj je potrebno narediti, ne. Torej, levo, desno je en par, družen potem, ne. Moram dodati vsaj dva para, da lahko zaključim igro. Afrika, naredili tako, Azija, svet, pa bom še dodala eno sličico. Tako, zdaj mi je naložilo, pritisnem na finish in v bistvu je že tale igra spomina končana. Spet lahko igro preizkusim z enim ali dvema igralcema. Tukaj seveda napiše se navodilo, ne. Zdaj, če bi tukaj jaz imela vpisano kategorija 1, kaj je, in kategorija 2, bi učenci mogoče lažje razumeli, da morajo recimo, ne vem, združiti oziroma, da je par, sličica in besedilo. Tako, to je igra spomina. Potem pa smo še igrali tudi en kviz, in sicer Team Quiz, to je oni z barvami. Pritisnila sem, tako kot ste videli, na Team Quiz, pojavi se mi tole okenco za dodajanje vprašanj. Zdaj, tukaj imate dve opciji za izbiro tipa odgovorov. Predlagam vam, da vedno izberete prvo funkcijo, kajti takrat lahko izbirate med odgovori. Če pa izberete drugo funkcijo, true or false, pa vam dejansko v angleščini napiše pravilno ali napačno, ne. Zato je mogoče boljše, tudi če želite to funkcijo uporabiti, da vzamete multiple choice in potem vam lahko sami vpišete pravilno ali napačno, ne. Tukaj sem potem jaz vpisala vprašanja. Lahko bi si jaz to tudi kopirala vprašanja, recimo iz kakšnega učnega lista, torej iz Worda, bi kopirala sem, ne, in bi lahko na isti način vpisala. Potem pa je potrebno vpisati vsaj dva odgovora. Tretji in četrti sta potem opcijsko na voljo. Ko pa vpišem, pa potem moram tudi izbrati pravilen odgovor s pritiskom na tale krogec. Ko dodam vprašanje, pa bi še želela enega dodati, pritisnem na add question in potem gre tako naprej, ne, da lahko, zdaj ne bom več pisala, dodajam več vprašanj, in ko sem končala z dodajanjem, potem pritisnem na next. Zdaj, tukaj pa imam pregled opisanih vprašanj, torej vprašanje in pa odgovor. Tukaj piše samo odgovor, ki sem ga izbrala za pravilnega. Zdaj, recimo, če tukaj vidim, da sem izbrala napačen odgovor, lahko pritisnem na vprašanje in se vrnem ponovno v urejanje, da lahko izberem recimo drugega. Zgornja opcija tukaj desno, randomize question order, pomeni, da vam v bistvu naključno izbere, nastavi vprašanja. Torej, recimo, če bi učenci na tablicah igrali v šoli, da potem nimajo vsi naenkrat istega vprašanja in ne morejo goljufati, recimo, če bi tako rekli. Potem druga opcija pa je, da nastavite časovnik učencem, lahko ga tudi izključite, tukaj s pritiskom na tale gumbek. V bistvu v osnovi je vključen in lahko tudi nastavljate, koliko časa imajo na voljo, recimo, če so mogoče manjši učenci, je dobro, da časovnik jim izključite ali pa da jim daste na voljo več časa. In ko končate, v bistvu že kviz v enakem pogledu, kot ste ga vi prej imeli. Zdaj, tukaj predogled žal ni na voljo, zato ker so potrebne naprave učencev.
da lahko se zažene aktivnost. Zdaj, eno aktivnost vidim, da se mi je izmuznila, ki sem še vam jo želela pokazati. In je to tale label, reveal. In dejansko to je aktivnost, kjer vi vstavite eno sličico. Zdaj ne vem, če imam kakšno sličico, ja pa imam. Da vi vstavite sličico, recimo tukaj bi lahko, ne vem, pri angleščini dodali neko sličico ali pa nemščini, pa bi morali učenci poimenovati dele te sličice, recimo, ne vem, streha, stopnišče, recimo v tujem jeziku. Tukaj recimo pri naravoslovju pa potem morajo učenci poimenovati dele rastline. Cvet, se boste potem videli v predogledu, kako bo to izgledalo. To je deblo. Tukaj, če pritisnem na tole puščico navzdol, še lahko do 150 znakov dodam neki opis, deblo, rože oziroma zvončka. Pikice. Potem pa tukaj recimo korenina oziroma korenina ali pa čebulica. Tako. Zdaj v bistvu teh oznak, če jih lahko tako imenujem, lahko dodate na sliko do 10. Torej pritisnete z levim gumbom miškinim, kamor želite, potem pa imate tukaj 3 pikice, da lahko povlečete kamorkoli želite tole oznako. Zdaj lahko spremenite tudi izgled teh in barve teh povezovalnih črtic. Lahko so tudi različne. Ko ste končali, pritisnete na finish in zdaj tukaj v predogledu vam lahko pokažem tole aktivnost. Potem učenci dobijo na tale način. Recimo tukaj bi tudi bilo primerno, da bi imeli, ne vem, eno prosojnico prej teorijo, pa bi povedali kaj o zvončku, pa bi potem učenci ponavljali na tak način in bi odpirali oznake. Ko pritisnem tukaj na tale vprašaj, se mi pojavi, tole je cvet. Kateri del je to? Mislim, da je deblo, pa učenec odpre, tukaj še pa neki opis, lahko pritisne na tale plusek in si potem prebere, kaj je o tem. Na ta način je tale aktivnost pripravljena. Zdaj, Match them up, to je tista, ki smo združevali elemente s podobnimi funkcijami. To v bistvu vidite, da se kreira na enak način kot one zgoraj. Recimo Supersort, ki sem vam jo pokazala, pa igra spomina. Tako da zdaj več ne bom kazala točno, kako se te stvari kreirajo, ker so dejansko zelo intuitivne, enostavne in vse na podoben način. Zdaj, edino, kaj še je, še vam prej nisem pokazala možnosti, recimo, kako pripraviti tisto igro Fill in the blanks. Tole, ko smo vstavljali recimo zapoštevanko, torej števila ali pa besedilo. Zdaj tukaj bom šla na Wikipedijo ali pa nekam to besedilo, lahko bi si tudi šla recimo na učni list, skopirala besedilo, ko ga vpišem, lahko bi ga tudi zdaj vpisovala, pišem besedilo do 300 znakov, potem pa označim do 10 besed, ki jih bo potrebno vstavljati. Recimo bomo dali tako. Pritisnem kar gor z levim miškinim gumbom, pritisnem gor, prej sem pritisnila tukaj na Define Blanks, zdaj pa kar pritiskam samo na besede. Zdaj, če sem se zmotila, pa želim, da tega ni zaustavljati, potem še enkrat pritisnem gor in izgine. Zdaj, če bi želela 2 besede označiti, pritisnem na eno, potem pa grem na tale moder desni ali levi krogec in pa potem povlečem naprej, da je potem izbrana celotna beseda oziroma besedna zveza. Na desni strani pa še je opcija, da izberete, kdaj želite, da učenci preverjajo odgovore. Zdaj, prva možnost je na koncu, tako sem jaz imela, da so učenci prvo vstavili vse odgovore in na koncu so šele lahko preverili, kaj je narobe. Lahko pa bi torej
sproti preverjalo odgovore, kar bi pomenilo, da če bi oni potisnili v besedico sem napačno, bi jo zavrnilo in vrglo spodaj nazaj med ostale besede. Zdaj, ko to končam, pritisnem na next. Tukaj spet imam možnost izbire teme, tako kot pri vseh igrah, kjer je to na voljo. Izberem eno temo, oziroma recimo, če so mogoče starejši učenci, izberem kar to enostavno. In potem vidite, da je igra končana. Zdaj vidite, tukaj sem nastavila, da se sproti preverjajo odgovori in potem vrže na, tukaj madžarsko, in se sproti preverjajo odgovori, da učenci ne morejo z napačnim odgovoriti. To je zdaj tale del. Tukaj sem jaz zdaj pripravila te aktivnosti. Zdaj tukaj zgoraj lahko tudi tole gradivo poimenujem, recimo zdaj bom poimenovala vaja. Zdaj, kot vidite, tukaj se vse sproti shranjuje, to je v redu, da se vam ne more kaj izbrisati. Ko sem končala, pritisnem na Finish Editing. In zdaj se mi tukaj pojavi tale aktivnost, ki sem jo zadnjo uporabljala. Zdaj imam dve možnosti na voljo. Torej, sem z učenci živo, tako kot sem zdaj z vami preko konferenčnega sistema, potem pritisnem Start in pritisnem Start. Zdaj se tudi vam, če še kdo povezan, to pojavilo na prosojnici. Drugače pa bi zdaj lahko bila z učenci, bi jim rekla, pojdite na spletno stran hellosmart.com, pišite tole številko. Zdaj, če bi učenci že bili vpisani, potem bi jim se ta številka samodejno pojavila in bi lahko izbrali in se takoj vpisali. Če ne, pa bi pač vpisali, če bi pa to bilo prvič, pa bi se vpisali. To je prva možnost, torej, če ste v živo, torej za kvize in take zadeve, kjer je potrebno biti v živo. Za ostale aktivnosti, kot so recimo spomin, pa recimo razvrščanje in združevanje. V teh primerih pa lahko učenci tudi doma časovno neomejeno igrajo oziroma berejo vaša gradiva oziroma ponavljajo. Potem pa izberete tukaj, pritisnete na 3 pikice in pa na Share link. Zdaj, tukaj imate dve opciji. Zdaj, jaz bom danes dala tole, da bom vam lahko posredovala gradivo, ki si boste ga lahko shranili v svojo knjižnico in ga uporabljali. Če pa želite povezavo deliti z učenci, da bojo lahko od doma torej sodelovali, pa pritisnete na tole drugo izbiro Get Student Access Link, pritisnete in se vam kreira v bistvu ta URL naslov. Pritisnete na copy, zdaj lahko jim ga pošljete preko, ne vem, če ste v Teamsih, Zoomu, preko maila objavite v spletni učilnici. Zdaj, oni bodo kar kopirali oziroma pritisnili na tale povezavo in se jim bo odprlo. Zdaj se jaz ne morem, ker sem v tem brskalniku vpisana, bom se kar tukaj vam pokazala, kako to gre. Oni bodo odprli, evo, Welcome Students, tukaj vidijo tudi naslov gradiva, ki ste ga vi poimenovali, Sign in to open, pišejo se s svojim mailom, lahko se načeloma tudi vpišejo kot gost. V primeru, ko so v živo, se lahko vpišejo kot gost, tukaj pa mislim, da je samo opcija, da se vpišejo z svojim mailom, torej Google ali Microsoft račun, in pa potem grejo sami skozi igre. Se zdaj bo enako bo izgledalo kot prej, ko smo prišli skupaj. Tako, to je v bistvu tole. Zdaj, če še kakšno vprašanje, vas prosim, da si vklopite zvočnik ali pritisnete na rokico, da vprašate, lahko pa kar v klepetu vprašate in vam bom z veseljem odgovorila na vprašanje. Drugače pa, če ne bo vprašanj, pa še vam bi želela povedati samo to. Nekdo je dvignil roko. Kako zdaj? Boš mi Marko pomagal vklopiti? Tako.
kot predstaviteljem. Tako. Mislim, da si bom mogla sama vklopiti zvok. Si lahko prosim vklopite zvočnik, gospa Damjana Čibej? Mikrofon. Oziroma, opravičujem se, mikrofon, da vas bomo slišali. Aha, po nesreči je kliknila, sploh ni problema. Želela sem vam to povedati, da še bomo v naslednjem tednu pripravljamo še en webinar za vas, če bi vas zanimalo, in sicer na temo, kako interaktivna tabla oziroma zaslon pripomoreta pri poučevanju na daljavo. Tako da, če vas zanima, vam bomo v današnjem mailu poslali tudi povezavo do opisa webinarja in pa do prijave, če seveda koga zanima. Vidim, da ni vprašanj, zdaj ali je bilo preveč, ali sem pa povedala premalo. Zdaj, če boste še imeli kakšno vprašanje, mi lahko napišete tukaj v klepet bom napisala na podpora@iucitelj.si, mi lahko pošljete vprašanje in vam bomo z veseljem odgovorili, zdaj, če boste imeli kakšno vprašanje. Zdaj, po webinarju vam bomo poslali še videoposnetek, ki smo ga snemali, povezavo do programske opreme, kje dostopate, priročnik za uporabo programske opreme, tako da boste te informacije dobili po mailu. Jaz se vam za navzočnost na webinarju zahvaljujem in vas vabim, da se še nam kdaj pridružite.